Tik pred vrhom najvišje gore v Bosni in Hercegovini. Razgledi čudoviti. Evo, kar takole strmo. Mame polarjo uro. Pametno, prav 2303 metre visok smo. Evo, Boštjan prihaja na najvišji vrh Bosne in Hercegovine. Še malo pa bo gor. Kako sem povedal, Boštjan? Vsan sem rad, majke. Ne, ni reči uopšte. Pravi Bosanec. Kako je šlo gor? Kako je šlo gor? Popravit spojem. Prvič ko na plezo, tako da zahvala gre Tomaže, da sem strah premagal, torej še en strah v življenju, mečkam premagane. Što pa je, se da pridat, kjer je volja, je tudi. Je res kar strma, tako da vsaka počas, da je prišel. No, zdaj imamo pa dol, imamo pa lažji. Gremo pa po teli strani. Vajte, kako je tukaj lepo, se že veselim. Edino, na bote verjeli, malo lačen sem. Kakšen burek sem bil vzeti, no se gremo tukaj le tamle dol, pa potem do jezera tamle dol, pa potem po dolini dol vse do avta, tako da je fantastično tole. Tole, kar vidite, je Trnovačko jezero, jaz imam pa še ful do dol se zaspustiti, pa lejte, od kje sem prišel. Evo, takole pa padeš. Kaj pretiravaš, ampak neč hudega. Oni gor se mi sigurno smejejo, ker so prej gledali, da sem malo trapast, kaj tukaj letim. Ljudje, poglejte tole, se ne more človek prijeti.